Pred nekaj trenutki se je začela četrta oziroma peta tekma današnjega dne in takoj na začetku smo že videli met za dve točki. Blizu je bilo tudi črte 6.75, kot kaže je prestopil košarkar Plame Pur. To je druga zaporedna tekma za košarkarje iz Ilirske Bistrice, ki pa imajo že dve zmage in se v primeru zmage selijo na finalni turnir. Ali koš velja? Tako je, koš velja, ob tem še osebna napaka in dodatni prosti met za košarkarja Idrije. Številko 12 je to Jaša Jereb Podobnik. Kot rečeno, Plama Pur z dvema zmagama doslej proti domači Sežani in v prejšnji tekmi proti Novi Gorici. Edina ekipa s dvema zmagama na doslej na tem turnirju in v primeru zmage nad Idrijo bi se Plama Pur že uvrstila na finalni turnir in s tem bi izpolnili vsa štiri mesta, ki so na voljo seveda na finalnem turnirju, ki se bo igral konec marca. Znova uspešni pri Plami Pur, njihova četrta točka. Košarkarji Idrije se spodbujajo tudi s klopi, to je izjemno lepo videti. In skozi celotni turnir traja že ta spodbuda. Tudi ta tekma seveda po standardnih pravilih projekta Basket for Kids. Dve peterki, ki se zamenjata v prvi in drugi četrtini na polovici četrtine. Potem pa v druge polčasu veliko več svobode za oba trenerja. Pri sestavljanju peterke nujno pa je, da igralci, ki morda niso dobili priložnosti v prvem polčasu, igrajo vsaj 4 minute v tretji in četrti četrtini. Odlično znova v prodoru košarkarji Plame Pur, natančneje njihov kapetan Jušmaj Slosar. Nad njim je bila storjena osebna napaka, Slosar ima zdaj na voljo dva prosta meta, s tem priložnost, da Plama Pur pride do pete in šeste točke, to se ne bo zgodilo, zelo še za peto je priložnost, kajti Slosar je zgrešil svoj prvi prosti met. Od drugo je bil vendar natančen Slosar, peta točka za Plamo Pur, ki je v prvi tekmi današnjega dne morda celo nekoliko presenetljivo premagala Sežano v izjemno napeti končnici, kljub temu, da so košarkarji iz Ilirske Bistrice zaostajali skozi večino srečanja, so na koncu vendarle uspeli povesti šele prvič na tekmi v zadnji četrtini in na koncu slavili z dvema točkama razlike, no v zadnji tekmi pa so z nekoliko višjo razliko premagali svoje vrstnike iz Nove Gorice in se s tem postavili v položaj, da lahko zdaj igrajo neposredno za uvrstitev na finalni turnir najboljše četverice projekta Basket for Kids v Sloveniji, ki bo predvidoma odigran konec meseca marca, potem pa v maju, seveda med 18. in 20. majem še za najboljšo ekipo iz Slovenije pot v Beograd, kjer se bo pridružila svojim vrstnikom iz šestih držav, kjer sportklub predvaja svoje programe, torej poleg Slovenije še Hrvaška, Srbija, Bosna in Hercegovina, Črna Gora ter Makedonija. Ob tem pa se bodo mladim košarkarjem iz regije pridružili še njihovi vrstniki iz štirih uvrščenih ekip na Final Four Eurolige. 5-3 je rezultat v korist Plame Pur ob polovici prve četrtine. Menjava obeh peterk. Na črti za proste mete pa je že pripravljen Anžej Prem. V prvo nenatančen. Zdaj lahko zniža zaostanek svoje ekipe zgolj na točko, torej Plama Pur bi v tem primeru ostala na minimalni prednosti. Zdaj druga ekipa Plame Pur, ki je doslej na tem turnirju igrala naravnost fantastično, na čelu s Primožem Škrljem in pa številko 5 Jako Peruzinom, ki je predvsem odlično odigral zadnjo tekmo.
Poskus meta za tri točke, prekratek met je bil to, boril se je potem tam Miha Rjavec, a bil pri tem neuspešen in to bo nov napad za Plamo Pur. Luka Kreft in pa Peruzin. Nova Peruzin, ki je prodrl proti košu, potem pa niso uspeli zadržati skoka v obrambi košarkarje Idrije. Skok v napadu, izjemno močno orožje košarkarje v Plame Pur, to je zdaj že jasno. Škrl je lepe priložnosti za dosego košov, žoga ni hotela skozi obroč, plesala je po njem in na koncu žoga v varnih rokah košarkarje v Idrije. Težka podaja potem proti Velikanjeju. A ta je uspel vse skupaj zadržati, zdaj je Rjavec v prodoru, Bajc pa Velikan je. Dober prenos žoge za tri, zdaj Lozič, ki pa ni zadel. Pa odlično Bajcu v obrambi, uspel je rešiti žogo, Aljoša Velikan je proti Bajcu, ki pa ni uspel potem zaključiti v protinapadu, sicer pa odlična obrambna akcija Tjana Bajca. Primož Škrl na drugi strani v protinapadu. Iskal je prostega soigralca na trojki. Številko 9 je bil to Lovro Balajič, ki sicer ne bo metal z razdalje. Vsaj danes ga nismo velikokrat videli poizkusiti. Zato pa je zadel za dve točki Luka Kreft. Vstopili smo v zadnjo minuto prve četrtine. Plama Pur vodi 7-3. Rjavec v prodoru, neuspešno. In zdaj priložnost za protinapad. Jaka Peruzin, Jaka Peruzin čez celo igrišče. Ob osebni napaki zaključuje. A brez koša, dva prosta meta bo imel Peruzin na voljo. In s tem priložnost, da Plama Pur pride do najvišje prednosti na tekmi. Peruzin v drugo natančen, 5 točk prednosti, torej za Plamo, 44 sekund do konca prve četrtine. Oba trenerja sta pred tekmo poudarjala, da je izjemna čast sodelovati na projektu Basket for Kids in da se želijo v prvi vrsti veliko zabave. Idrija velja za najmlajšo ekipo tega turnirja danes in je tako rekoč odlično na poti na vsaki tekmi, nikakor se ne predajajo košarkari Idrije, tako je tudi prav in takšno košarko si želimo gledati tudi v prihodnje. Zagotovo Plami Pur tudi na tej tekmi proti Idriji nikakor ne bo lahko in bodo še kako morali se potruditi na samem igrišču za zmago in posledično uvrstitev na finalni turnir. Kreft pa je zdaj storil korak proti temu, osebna napaka nad njim ob zaključku, Kreft ni uspel doseči koša, imel pa bo zdaj na voljo dva prosta meta. Nekoliko predolg met, a odličen skok v napadu, znova Peruzin je bil tisti, ki se je znašel pod košem, žoga ni hotela skozi obroč, zelo blizu je bil Jaka Peruzin, še enkrat več pa je Plama dokazala, kako močni so košarkarji Ilirske Bistrice pri skoku v napadu, zares odlično in to je tisto, kar bi jim danes znalo prinesti tudi uvrstitev na finalni turnir projekta Basket for Kids. Pet sekund še do konca, znova smo videli zelo blizu, ja pa vendarle Plama Pur še enkrat več do skoka, a na koncu brez uspešnega zaključka in prva četrtina se je končala s prednostjo 6 točk za košarkarje iz Ilirske Bistrice. Hvala.
začetek druge četrtine, s tem, ko so na parketu znova košarkari, ki so začeli današnje srečanje. Prednost Plame Pur s šestimi točkami razlike 9-3, predvsem skoku napadu je tisto, kar vliva moč in premoč, bi lahko rekli košarkarjem Plame Pur na današnjih srečanjih tukaj na četrtem regionalnem kvalifikacijskem turnirju Basket for Kids. Iščemo namreč predstavnika Primorske regije za nastop na finalnem turnirju in v najboljšem položaju trenutno ravno Plama Pur, ki vodi tudi na tej tekmi in z morebitno zmago bi si košarkari iz Ilirske Bistrice že zagotovili svoje mesto na finalnem turnirju. Tam bi se pridružili trem že znanim finalistom, a zagotovo ima Idrija drugačne načrte, številko 12 je zdaj poizkušal Jaša Jere Podobnik, uspelo mu je zadeti pod košem in zdaj ima na voljo še dodatni prosti met. Na finalni turnir so se že uvrstili Vrani iz Vranskega, ki so na domačem turnirju slavili v sklopu Dolenjske regije, potem pa Branik iz Maribora, ki je slavil na Štajerskem koncu, ter Helios Sansi, ki so zmagali včeraj v Domžalah na kvalifikacijskem turnirju osrednje slovenske regije. Zdaj poizkus meta za tri točke, nekoliko prekratko, pa odlično v skoku Rebec. Osebna napaka pri metu za dve točki in to bosta dva prosta meta za Žigo Rebca. Dva košarkarja s po dvema osebnima napakama. Na tekmi trenutno pri Plami Pur številko 4 Borut Ujčič in pa na drugi strani pri košarkarjih Idrije številko 9 Amin Lozič. Tega zdaj ni na parketu, zato pa je na parketu pri Plami Pur Ujčič. Je mora nekoliko paziti, kaj ti tretja osebna napaka bi lahko tudi spremenila potek srečanja, kajti Ujčič je eden ključnih košarkarjev Plame Pur, zato pa zadeva njihov kapetan Jušmaj Slosar. Znova šest točk naskoka za Plamo Pur. Tudi lahko slišimo bučna podpora za košarkare Idrije strani njihovih soigralcev na klopi. Beganović je lepo preigraval, potem mu je nekoliko zmanjkalo moči pri samem zaključku. Fantastična individualna akcija, poigral se je tako rekoč z branilci David Beganović. Slosar ali bo metal za tri, tako je Slosar s trojko, predolg met, sicer je žoga dobro letela proti košu, a tam je znova neobranljivi skok v napadu Plame Pur, po katerem so si košarkari iz Ilirske Bistrice znova priborili nove sekunde za napad. O, pa odlična akcija zdaj iz avta, sam se je pod košem znašel številko 6 Luka Cugel, ta bo imel na voljo dva prosta meta. Veliko prostih metov vidimo na tej tekmi že v prvem polčasu, tretja osebna napaka pa na strani Idrije, zdaj številke 9 Amina Loziča. A sicer pa mislim, da napaka na glavnem semaforju, kajti Loziča v teh trenutkih ni bilo na parketu, torej ni uspel, ni mogel dobiti tretje osebne napake. Osebno napako je torej storil ne Amin Lozič, temveč David Beganović, to je bila njegova prva. Igra pa se med tem že nadaljuje na parketu novi dve peterki in zdaj ravno že omenjeni Amin Lozič vodi napad Idrije. Težka podaja proti Aljoši Velikanjev. Pa Tijan Bajc. Velikanjev v prodoru, dober zaključek z levo roko, skoraj da je uspelo. A tukaj znova Jaka Peruzin, ki je uspel zaključiti oziroma dobro skočiti v obrambi, še enkrat več pa Primož Škrl, znova je tu peterka, ki igra odlično za Plamo Pur na tem celotnem turnirju. Škrl do konca brez težav zaključuje Primož Škrl, ki se je danes zares fantastično izkazal v dosedanjem delu tega turnirja in na njegovih krilih ter na krilih skoka v napadu zagotovo Plama Pur glavni kandidat za nastop na finalnem turnirju.
Znova lepo kroženje žoge in odlično je Škr našel svojega soigralca Luko Krefta pod košem. To je zares košarka, ki jo je z veseljem spremljati strani Plame Pur. Zdaj v teh trenutkih Primož Škrl z velikim navdihom igra tudi to srečanje, kljub temu, da je to druga zaporedna tekma za Plamo Pur, se kot kaže, košarkarji še niso utrudili, še vedno imajo dovolj energije za igro in to so dokazali ena zadnja, tudi v zadnji akciji, ko sta se povezala Škrl in pa Kreft. Bajc zdaj prodira, Bajc je hitro zaključil, neuspešno in potem v skoku, tokrat v napadu Idrija in potem dober zaključek, Lozič je zadel. Peruzin že na drugi strani, zdaj Škrl pri žogi, Kreft je dobro vtekel brez žoge, tam se je sicer odpiral številko 12, tudi Tine Batista, a Kreft mu ni podal, zato pa izjemen prodor. Znova Primoža Škrlja, ki je še enkrat več zadev in povišal prednost svoje ekipe na 18-7, 11 točk prednosti že Plame Pur v tem prvem polčasu in tu je nova napaka, 8 sekund, napaka 8 sekund za prenos žoge na nasprotno polovico strani Idrije in nov napad za Plamo Pur. In nova odlična poteza. Primož Škrl je tako rekoč nezaustavljiv tudi v tej drugi četrtini. Zdaj je dosegel koš ob osebni napaki in počasi zmanjkuje reči, s katerimi bi lahko opisali predstave Primoža Škrlja na današnjem turnirju. Zares odličen košarkar. Zdaj je z nekaj sreče zadel tudi dodatni prosti met. 20. točka že za za košarkarje Plame Pura, Idrija, Erjavec je tam prodiral, nad njim osebna napaka, poglejmo kakšno je stanje z osebnimi napakami, dve na strani Idrije in to je šele prva na strani Plame Pur, oziroma tretja. Tri na strani Idrije in druga na strani Plame Pur v tej četrtini. Ta pa se počasi avstrajno izteka, koraki so bili tole, Bajca koš žal ne bo veljal. Idrija ostaja pri 7 doseženih točkah na tem srečanju. Plus 14 za Plamo Pur, ki je na izvrstni poti do napredovanja na finalni turnir. Škr se je zdaj brez težav odkril. Znova prodira Škrl, išče prostega soigralca, Kreft gre v prodor, ni uspel priti do meta, zato pa osebna napaka nad njim. Žoga iz avta bo za Plamo Pur še 33 sekund do konca te druge četrtine. Luka Kreft brez osebne napake, tokrat nad njim Primož Škrl pa še enkrat več skokom v napadu. Kljub temu, da gre za relativno nizkega košarkarja v primerjavi s njegovimi vrstniki, Škrl odlično skače v napadu in vsako tekmo ima vsaj 3, 4, morda celo 5 skokov v napadu, kar ključno pripomore seveda tudi k igri njegove ekipe. Še 19 sekund do konca druge četrtine. Ali se lahko rezultat še nekoliko spremeni. Velikan je zdaj vendarle rešil vse skupaj. V napadu je Idrija, Lozič prodira, našel je Bajca dve točki, neuspešen poizkus, Kreft ima še nekaj časa, Kreft proti Peruzino in prepozno koš, tudi v primeru, da bi žoga šla skozi obroč, ne bi veljal rezultat po prvem polčasu, torej 21-7 v korist Plame Pur. Začetek drugega polčasa na peti tekmi današnjega regionalnega kvalifikacijskega turnirja Basket for Kids in hkrati tekmi, ki lahko določi tudi potnika v finalni turnir. Rečeno na finalni turnir v tem miksu se je seveda znašla Plama Pur, ki ima za zdaj 2 zmagi in trenutno prednost 14 točk. Vkolikor Plama dobi to tekmo, bo prišla še do 3. zmage, s tem zaključena turnir brez poraza in se seveda
uvrstila brez poraza na finalni turnir. Torej zadnja tekma ne bi strani tekmovalnega vidika pomenila več ničesar, kljub temu pa seveda je potrebno odigrati tudi to tekmo, kajti namen projekta Basket for Kids še zdaleč ni zgolj rezultat na tekmah, temveč pridobivanje izkušenj, druženje med košarkarji na in ob igrišču in ne nazadnje tudi njihova rast kot igralcev ter ljudi. Kot kaže nekaj težav s poškodbo. Morda gre za poškodbo gležnja košarkarja Plame Pur. Številko 11, Jušmaj Slosar, kapetan Plame Pur bo tako odšepal iz igrišča. Upamo, da bo z njim vse v najlepšem redu. Njegova ekipa ga bo zagotovo še potrebovala, kot kaže, pa vendarle ne gre za tako majhno poškodbo, upamo pa seveda, da bo s Osarjem vse v najlepšem redu in da se bo kmalo vrnil na košarkarska igrišča na mesto njega. Zdaj Žiga Rebec, tisti, ki je v igri pri Plami Pur. Rebec se je takoj znašel pod košem, dvakrat ni uspel zadeti, zato pa še en skok v napadu za Žigo Rebca. V prodoru je bil številko 13 Žan Rebec. Zdaj morajo seveda igrati košarkarji, ki v prvem polčasu morebiti niso dobili priložnosti, vsaj 4 minute v tretji in četrti četrtini. Vujčič gre po žogo. Plama Pur je seveda v izvrstnem položaju za dosego še tretje zmage in s tem uvrstitev na finalni turnir. Daj, dobro, Žiga Rebec pod košem, še drugi zaporedni skok v napado in kako dolgo zdaj v napadu že niso bili košarkari Idrije, to je prav neverjetno, Prem pa je na koncu vendarle ukradel žogo, a nekoliko prehitra podaja in vendarle znova Plama Pur v napadu, pa zdaj nekoliko bolj umirjeno košarkari Idrije, vse skupaj je umiril David Beganović in organiziral bo zdaj nov napad svoje ekipe. 14 točk prednosti za Plamo Pur, zgrešena trojka, Žiga Rebec dobro v skoku, potem pa hitra osebna napaka nad njim. Borut Ujčič, tisti, ki organizira napade Plame Pur v tej A peterki oziroma tudi na začetku te tretje četrtine. Če nekoliko špekuliramo, lahko pričakujemo menjavo sredi četrtine. Tako je, zdaj se pri Plami Pur pripravljajo košarkari in vstopili bodo popolna menjava peterke tudi v tretji četrtini. Torej taktika trenerja Marka Širclja, ki je dobro odpeljal svojo ekipo danes in je na dobri poti še do tretje zaporedne zmage. No, v skoku napadu, to je zdaj že kot pokvarjena zgoščenka, bi lahko rekli. Se ponavljamo skozi celotno tekmo, tako rekoč že drugo tekmo zapored, ko je na parketu Plama Pur. No, zdaj pa so Bistričani pozabili na košarkarje Idrije v protinapadu, pustili nekaj več prostora. Menjava že omenjenih peterk pri Plami Pur, popolna menjava, podobno tudi pri Idriji, kot kaže podobna taktika obeh trenerjev, tudi Sašo Kavčič, trener Idrije, se je odločil za podobno situacijo. Nekaj košarkarov je vendarle ostalo na igrišču, naprimer Tjan Prezelj, številko 5, in videli bomo, kako bo zdaj reagirala peterka Idrije, glede na to, da se bo pomerila z morda najboljšo peterko tega turnirja. Pri Plami Pur, Peruzin in pa Škrl, tista, ki sta najbolj vidna člana, ter Luka Kreft, vsaj po tem, kar smo videli doslej. Zdaj dober prodor Beganovića,
Na koncu brez uspešnega zaključka Škrl že hitil proti napad. Znova je kombiniral z Jako Peruzinom, temu tokrat ni uspelo zaključiti, zato pa številko 9 Lovro Balajč, tudi on je na koncu podal na vzven, Škrl gre do koša in znova je zadel Primož Škrl. Jaka Peruzin je bil v prodoru neuspešno, pa potem znova zelo iznajdljivo Peruzin in njegovi soigravci do novega napada. Kreft zdaj v prodoru, a tokrat je bil Bajc na pravem mestu, ukradel je žogo, predal Beganoviču in ta zdaj organizira nov napad Idrije. Beganovič podaja tokrat proti Lazarju, Lazar je metal neuspešno, Beganovič pa tokrat zdravilom Plame Pur bi lahko rekli, skokom v napadu, pa potem z napako. Ene, tu je nov napad za Bistričane. Primož Škrl. Pa Peruzin brez osebne napake, tokrat dobro v obrambi, košarkar Idrije. Tam je migal s prstom David Beganovič. Je blokiral zadnji met Jake Peruzina, Škrl je prišel do koša, izsilil osebno napako, dva prosta meta bo imel na voljo Primož Škrl, še ena odlična akcija. 23 proti 7, 16 točk prednosti za Plamo Pur, priložnost, da se prednost še nekoliko poviša po teh dveh prostih metih Primoža Škrlja. Tudi drugo nenatančen, Primož Škrl ostaja pri 16 točkah prednosti za Plamo Pur. Za dve je zdaj poizkusil Erjavec na strani Idrije. Tretja četrtina gre počasih koncu, še pol minute do konca. Škrl pa Kreft, dobra podaja proti Peruzinu, ta pa je zaključil pod košem. Znova fantastična kombinacija trojke, Škrl, Peruzin in pa Kreft. Košarkari, ki so storili največ in zdaj še ena izgubljena žoga Idrije, oziroma skoraj da ukradena žoga Plame Pur, bolje rečeno. Beganovič se trudi, še 6 sekund mu je ostalo, Lazar in pa Beganovič, odlična dvojna podaja, priložnost zdaj za koš Idrije, Erjavec je poizkušal, zmanjkalo bo časa za še en met. Plame Pur in po treh četrtinah visoka prednost 18 točk za Plamo Pur, ki kot kaže gre naproti svoji tretji zmage in s tem uvrstitvi na finalni turnir projekta Basket for Kids za Slovenijo. Plama Pur v prednosti 17 oziroma 18 točkami, 7 minut in pol do konca pete tekme današnjega turnirja Basket for Kids. Na črti za proste mete je Žiga Rebec. Dvakrat neuspešen, a Plama Pur še vedno z visoko, visoko prednostjo. 7 minut do konca tekme, Plama Pur, naj še enkrat ponovimo, igra za uvrstitev na finalni turnir, kjer že čakajo Vrani iz Vranskega, AKK Branik Maribor in pa Helio Sansi. In kaj hitro se zna zgoditi, da bo ravno Plama Pur tista, ki se bo kot
zadnja udeležila finalnega turnirja, danes še niso izgubili, odlično pa jim kaže tudi na tej njihovi zadnji tekmi proti Idriji. Šest minut in pol do konca srečanja, okroglih 20 točk prednosti pri košarkarjih Idrije, dva košarkarja s tremi osebnimi napakami, Lozič in pa strelko pete Tjan Prezel. Zdaj Ujčič hitro v protinapad, zaustavijo vse skupaj Ujčič, podaja proti Cuglju. In za tri, trojka, številke šest, Luka Cugel je bil tisti, ki je zadev izza črte 6-75, prva trojka na današnjem srečanju 30-7. Že prednost Plame Burin, zdaj se že počasi lahko začnemo pogovarjati o zmagovalcu današnjega turnirja. Zgolj še ena tekma nam je sicer ostala, a okolikor Plama Bur dobi to srečanje in kot vse kaže ga tudi bo, potem dvomo o zmagovalcu ni več, kajti Plama ne bo izgubila niti ene tekme na tem turnirju. Podobno kot Helios Sansi včeraj v Domžalah. Menjava znova pri Plami Pur, zdaj lahko trenerja seveda menjata poljubno. Sama sestavljata peterke, pomembno je le, da igrata, oziroma igrajo vsi košarkarji, ki morda niso dobili priložnosti v prvem polčasu. Dober prodor tokrat na strani Idrije, fantastično se je znašel Adam Alić. Naj še enkrat ponovim, Idrija je najmlajša ekipa na današnjem turnirju in tudi zato velja seveda čestitati za njihove predstave danes. Izjemno dobro so se borili, izjemno kvalitetno košarko so prikazali tudi proti nekoliko starejšim nasprotnikom in ne nazadnje bili zelo, zelo blizu zmage, razen na tej tekmi, ko jih je Plama Bur vsaj doslej res nadigrala. Prem, košarkar, ki se je največkrat znašel na črti prostih metov, potem pa trojka, Aljoša Velikanje je zadev za tri. Zdaj so se tudi Idrijci nekoliko prebudili. 12. njihova točka, znižali so svoj zaostanek na 20 točk, potem pa Sava Luknja v obrambi, odlično v prodoru Žan Rebec, ki je zaključil za dve točki in 4 minute 10 sekund do konca tekme. Plama Bur vodi za 20 točk, kot kaže, nihče ne more vzeti njihovega mesta na finalnem turnirju. Tine Batista je tokrat prinesel žogo za Plamo Bur. Preigrava zdaj Vičič. Na to nekaj zmede. Vičič je tam skušal zaposliti Lovra Balajiča. Temu ni uspelo zadržati žoge. Ta je odšla v avt. Nov napad bo za Idrijo. Menjave pri Hidri iz Idrije. Trije novi košarkari. 8, 6 in pa 5 po številkah. Beganović, Erjavec in pa Prezel so vstopili, torej pri Idri. Beganović organizira... Koš velja, še dodatni prosti met bo imel na voljo Aljoša Velikanje. Košarkar, ki se je razigral v tej zadnji četrtini, dosegel zdaj že 5 točk. Nekoliko pregratek za svojo šesto. Odlično pa Batista v skoku, še naprej prevladuje Plama Bur v skoku, tako v obramnem, kot tudi v napadalnem. In ravno napadalen skok je tisti, ki je prinesel veliko, veliko premoči Plami Bur. Ne samo na tej tekmi proti Idriji, temveč tudi na prejšnjih tekmah, ko so ugnali Novo Gorico in pa Sežano. Obe ekipi omenjeni se bosta pomerili tudi v zadnji tekmi današnjega turnirja. In obe bosta hkrati iskali še svojo drugo zmago.
Veliko borbe staj, pogledajte kako natančno. Na koncu koraki za Vida Vičiča, kljub temu pa vse pohvale seveda za borbo tako ene kot druge ekipe. Vičič in tudi košarkar Idrije so se izjemno dobro borili za zadnjo žogo. Škoda, da je na koncu prišlo do koraka, kakorkoli že, tu je nov napad Idrije. In zaostaja za 18 točk, še minuto in 35 sekund do konca tekme. Poglejte, kako požrtvovali so košarkari, kljub temu, da se zavedajo, da zmage ne bodo osvojili, pa Idrija vse tja do konca tekme z vsem srcem na igrišču in igra vsako posest, kot da je njihova zadnja, bi lahko rekli. Poglejte, borbo tam med Rjavcem in pa Cugljom pod košem, na koncu Cugelj uspešnejši v skoku. Na črti prostih metov, torej Žan Rebec v prvo nenatančen. Še minuta in 16 do konca tekme. O zmagovalcu tako rekoč ni več nobenega dvoma, vprašanje je le še končna razlika, ki pa v končni fazi niti ni tako pomembna. Pomembno je seveda, da se košarkari vse tja do konca tekme borijo na igrišču in napredujejo v svojem košarkarskem znanju, hkrati pa tudi seveda spoznavajo svoje limite, svoje omejitve in hkrati sposobnosti. Eno izmed teh je zdaj dokazal v zadnji akciji tudi David Beganović s tem izvrstnim preigravanjem in prodorom ter na koncu učinkovitim zaključkom. Batista je na drugi strani hotel morda nekoliko preveč, a takšne akcije so dokaz, zakaj je dobro organizirati košarke, kot je košarkarske turnirje, kot je Basket for Kids, zato da se košarkari upajo storiti tudi napako več in zato niso kaznovani. Dobro v skoku, znova košarkari Plame Pur, skupnimi močmi sta tam skok pobrala Vičič in pa Cugelj. Tek pred zaključkom srečanja smo, 16 točk prednosti za Plamo Pur, izgubljena žoga zdaj je nekoliko popustila zbranost košarkarjem iz Ilirske Bistrice. Beganović za tri, prekratek met, kdo v skoku, vendarle košarkari Ilirske Bistrice. Batista, isti, ki zdaj vodi napad svoje ekipe. Nekaj sekund bo ostalo razlike med uro, ki označuje konec napada in uro, ki označuje konec tekme. V proti napadu pa Bajc za Idrijo, Bajc ni uspel zaključiti in zdaj se res pričakuje v koncu. Plama Pur torej slavi zmago proti ekipi Idrije, tu je še zadnji koš, ki velja. Rebec je zaključil z zadnjim napadom in postavil končni izid 34-16. Zmaga, ki Plamo Pur kot zmagovalca današnjega turnirja zaradi treh zaporednih zmag pelje tudi na finalni turnir projekta Basket for Kids za Slovenijo, ki se bo odigral v konec marca. In tam se bodo ekipi pridružile še ekipe Vrani Vransko, AKK Branik Maribor in pa Helios Sansi, ob njih pa še veda tudi zmagovalec današnjega turnirja, to je zdaj že znano ekipa Plame Pur.